prav sedeči način življenja in razvoj avtomobilizma tisti, ki je povzročil daleč največjo zdravstveno krizo v zgodovini človeštva v tem smislu, da smo danes soočeni z dejstvom, da bodo današnji mladi umrli mlajši kot njihovi starši. Se pravi, kronične bolezni, ki jih povzroča sedeči način življenja, ki ga, kot rečeno, najbolj povezujemo prav z razvojem avtomobila in avtomobilizmom, je ta, ki celi bolezni nepričakovano zgodaj v mlajšo dobo. Otroci se soočajo z diabetesom 2, otroci se soočajo z nekaterimi srčno-žilnimi boleznimi že in v bistvu z debelostjo, pred veliko težo, kar vse povzroča krajšanje kakovosti življenja in tudi prezgodnje smrti. In tako v resnici je aktivna mobilnost postala ena rešitev za to globalno sliko krize zdravja in verjamemo, da pač pot na delo ali pa vsakdanja poti lahko pomembno izboljšajo hitro, poceni in učinkovito zdravstveno stanje prebivalstva. Eno so potovalne navade, drugo je pa v bistvu praktičnost tega, kako spremeniti življenjske navade, zato da bomo vnesli v svoje življenje več gibanja. In pot na delo je podobno kot pot v šolo, nekaj, kjer se pričakuje, to pot moramo vsak dan opraviti, zato je to daleč najbolj preprosto, da rečemo, da jo bomo opravili aktivno in brez stroškov za telovadnico, brez stroškov za posebno spodbujanje telesne dejavnosti, za posebno opremo, ali pa saj ne za veliko posebne opreme, lahko dosežemo to, da vnesemo v vsakdanje življenje nekaj gibanja. Navade so povezane z načinom organizacije življenja in so tudi stvar naših izbir. Zdaj, ker je bil tako dolgo let avto favoriziran v smislu urbanega razvoja, tudi razmestitve storitev in stanovanj v prostoru, je seveda tudi nekak občutek, da je praktična rešitev. Hkrati pa je to pripeljalo pač do tega zapleta, povratnega učinka, da premalo se gibljamo, predvsem je premalo tega rednega vsakodnevnega gibanja, ki ni namenska telovadba, namenski šport, ampak je pač življenje v gibanju, za kar je pravzaprav človek fizično in strukturno, kot žival, da tako rečemo, tudi ustvarjen, saj človek se razvije z gibanjem. V bistvu govorimo o dveh vrstah koristi. Govorimo o koristih za fizično zdravje, predvsem pa o koristih za počutje. Oba vidika, duševno in fizično zdravje, sta povezana. Najhitrejše in največje učinke doživimo na področju psihološkega zdravja, duševnega zdravja. To gibanje prinese ne samo to, da se dobro počutimo zaradi tega, ker smo predihani, ker smo razgibani, ampak tudi zaradi tega, ker smo med drugimi ljudmi. En pomemben vidik duševnega zdravja je povezanost in stik z drugimi ljudmi. To ne pomeni, da se moramo z drugimi ljudmi pogovarjati in biti v aktivnem stiku, ampak je že dovolj to, da se gibljamo, da naprimer peš hodimo med ljudmi. In to že prispeva k temu, da se počutimo manj osamljene, da je manjša verjetnost, da se zbudijo neke stiske v nas, da se razvijajo depresije in potem še resnejše bolezni, kot so demenca ali pa Alzheimerjeva bolezen. Vse te stvari so povezane s tem, kako telesno dejavni smo. Prometni zamaški verjetno sami po sebi ne, je pa to počutje med vožnjo na delo seveda izjemnega pomena. Prometni zamašek po eni strani vpliva na to, da mi ne moramo predvideti, kdaj bomo prišli na pot, in to seveda povečuje stisko. To je stresno in ustvarja stiske, se pravi duševno zdravje je prizadeto. Mi nismo sproščeni in motivirani v smislu, zdaj gremo na delo in potem bomo tam delali, ampak zelo veliko se ukvarjamo s potjo, ukvarjamo se z drugimi udeleženci v prometu, vznemirjajo nas dela na cesti in podobno. Se pravi, prometni zamaški imajo veliko negativnih učinkov v dveh smislih. Tukaj gre za to pritisk na človeka, ker ne more predvideti, kdaj bo prispel, a bo točen, a bo zadovoljil nekim tudi drugim pričakovanjem, in to je v bistvu zelo visoka stopnja stresa, ki se ga sicer ne zavedamo, ampak je vsak dan na poti z nami. Potem je pa tukaj še tudi poraba časa, kjer pač pomeni, da ko mi potujemo in ne moramo nič drugega delati in zaradi tega seveda potem nam zmanjkuje časa, naprimer v času, ko smo prosti, tega časa je manj
in manj ga imamo potem tudi zato, da se regeneriramo, rekreiramo in smo, na primer, telesno dejavni in poskrbimo tudi za svoje duševno zdravje in mir. A je boljša pozicija biti v avtu ali boljša pozicija biti zunaj? Če je zrak zunaj zelo onesnažen in je to ena kotlinska lega ali pa koridorska lega prometne poti, po kateri bi, na primer, dolgo časa hodili peš, je zelo možno, da je izbira avta boljša izbira. Vendar pa v bistvu vedno skušamo razmišljati kontekstualno, ne? In če smo aktivni, če smo peš ali na kolesu ali v skiroju, lahko tudi izbiramo poti, stranske poti, lahko se omaknemo tem koridorjem in smo praviloma na boljšem. Ne? Tako da velja pravilo, da je izstop iz avtomobila in v aktivno držo boljši tudi z vidika negativnega vpliva zraka na zdravje. Pri hrupu velja podobno mogoče kot pri zraku. To so ti vplivi, ki se jih slabo zavedamo in se počasi nalagajo v probleme zdravstvene, tako fizične kot duševnega zdravja. In seveda hrup je problem, zato tudi imamo mejne vrednosti hrupa določene za bivalno okolje, za delovno okolje in podobno. In sicer tako, da hrup povzroča nemir, moti koncentracijo in lahko v določenem časovnem obdobju vpliva na to, da je človek manj zbran, tudi do upada kognitivnih sposobnosti prihaja, do stisk, ki se jih ne zavedamo zares, ampak v bistvu je velik stresor in zelo zdravstveno škodljiv vidik, se pravi prometa, na primer. Ja, mi, na primer, veliko delamo s šolami in ko delamo s šolami, je ta izkušnja, ko otroke, ki niso hodili, na primer, peš, damo na noge, postavimo na noge in začnejo prihajati peš v šolo, ko jih mi srečamo pred šolo, ko prispejo v šolo, je to vzdušje med temi otroci, ki potujejo aktivno v šolo, tako dobro, in oni so tako dobro razpoloženi in tako pozitivno opisujejo to izkušnjo, dobesedno z besedami, da se nadihaš, da se prebudiš, da se pripraviš na šolo, da se naklepetaš, da se razvedriš, tako da polno nekih pozitivnih stvari otroci opisujejo. Jaz mislim, da je ta duševno zdravje in počutje, to dobro počutje je glavni moment, ki bi ga ljudem priporočala in potem so te, bom rekla, bolj kritični znaki prizadetosti zdravja, ki prihajajo od zasedenosti, kjer so pač vse te bolezni, ki so zelo prisotne v slovenski družbi, od srčno-žilnih do te sladkorne bolezni, do nekaterih rakov in potem teh duševnih stanj. Tako da zdravje je izjemno pomemben kriterij in ta pot, vsakdanja pot na delo lahko pomembno izboljša počutje in posredno tudi zdravje. Tako da najboljši argument se mi zdi to. Razpoloženje, ki ga boste s tem dosegli in pa konec koncev prihranek časa, ki ga bi morali vložiti v to, da bi se potem, ko smo opravili delo in vse poti povezane s tem, posvetili svojemu zdravju. Zakaj ne bi pravzaprav bolj povezali različnih vidikov svojega življenja, in kot se želimo dobro počutiti na delovnem mestu, je dobro, da se mogoče dobro počutimo tudi, ko potujemo na delovno mesto. V tem duhu se splača tudi govoriti v smislu vodstev in uprav podjetij, da je pač res dragoceno, da ljudi na vse možne načine spodbujajo, tako z zdravstvenimi, bom rekla, predavanji in predstavitvi. To najbolj, bom rekla, tako se dotaknejo človeka nevrologi daleč najbolj prepričljivo in kardiologi povejo, kakšne koristi so za nas v vsakodnevnem gibanju. Tukaj ne govorimo o športu, govorimo o rahlo pospešeni hoji ali pa vztrajnostni hoji. Oba vidika prinašata veliko koristi. Ampak vsako gibanje, že 10 minut gibanja, sprav hoje, take aktivne hoje med ljudmi, prinaša preventivne učinke, se pravi preventivne pomeni, nas varuje pred razvojem bolezni in pred kritičnim potekom bolezni in prezgodnjo smrtjo. Tako da tukaj so majhni vložki potrebni za velike učinke. Podjetja lahko veliko naredijo, lahko prisluhnejo potrebam v smislu, če hočejo ljudje garderobe, če hočejo dobre kolesarnice, varne, če hočejo, na primer, tuš kabine, zato da se stuširajo, ko pridejo na delo aktivno. Lahko seveda jih spodbujajo tudi na druge načine, ker vemo, da v slovenskem prostoru res vsak ne more mogoče hoditi aktivno, ampak mi smo spoznali v svoji praksi, odkar se s tem ukvarjamo,
ljudi, ki so neverjetno iznajdljivi, ker jih delodajalci spodbujajo. Ne? Del poti potujejo sami z avtom, tam se pol povežejo z nekom, del poti potujejo povezano s sopotništvom in potem še del poti prehodijo peš, zato da vsak dan pač nekako delajo neke spremembe v vseh področjih. Tako da.